Dobro večer, gledate Danes na Planet TV. Verjamem, nova stranka na levici nastaja v senci namigov, da za Igorjem Šoltesom stoji tako imenovana študentska mafija, vplivni nekoč poklicni politiki ljubljanske študentske organizacije. Glavni akter je nekdani študentski poslanec Uroš Novak z odličnimi zvezami s kabinetom premijerke Alenke Bratušek. Išče se skrivnostni ekonomist Uroš Novak, znan po vlečenju niti, razgrinja Miha Kosi Fuks, povsem iz zakulisja, iz katerega vodi tudi osrednjo študentsko skupino imenovano Povezani. Gre za skupino, ki z nekim precej velikim finančnim vložkom ustvari neke študentske funkcionarje, ki potem zaradi tega finančnega vložka usluge in denar študentske organizacije vračajo te prvotne skupine. Se pravi, gre za klasično klientelistično organizacijo. S poudarkom na vračanju denarja iz malke študentske organizacije in njenega zavoda K6/4, ki na leto obrne milijon prihodkov, a to očitno za ekipo Novaka, ki lani zavlada zavodu, tako eden od zavoljo strahu neimenovanih sodelavcev, ne zadostuje. Tle je bilo dosti javnega financiranja, je pa bil namen ekipe lanske, da se vse to malo bolj predstavi v komercialno sfero, ki bi se dalo tudi tržiti. V poslih, ki jih menda po večini vodi skrivnostni Novaka, Novaka uradno ni nikjer na nobenem papirju, na nobeni oznaki in povsem skrit je menda tudi pri mnogoterih sumljivih poslih na videznih. Najbolj vidno je klatant fiktivn posel je bil definitivno, vsaj po mojem mnenju, posel pri referendumski kampanji za hotel K4, kjer študentska organizacija namenila 12 000 evrov. S katerimi bi morali kupiti majice, plačati hostese, a na spregled ni bilo ne majic, ne hostes, še več. Vsa podjetja, preko katerih so šla ta finančna sredstva, niso registrirana za dejavnosti, za katera so bila plačana, eno izmed teh podjetij pa tudi registrirano v Makedoniji. Ja, in Novak, ki ga zaman iščemo na zavodu, med telefonskim pogovorom pa nas odslovi. Hoče zdaj svojo ekipo še v politiko in z njim njegovo dekle Katarina Košak, druga na Šoltesovi listi za evropske volitve in to sklepamo željo po še večji moči in to politični, za kar pozoru Karla Rjavca zadostuje že 5 poslancev za stiskanje vlade v kota, za začetek potrebujejo Šoltesovo ime. Pred pol ure so se Šoltesovi podporniki, takoj ko je njihov, kot kaže, kmalo novi predsednik prišel naravnost iz Brusla, kjer je lobiral pri zelenih, takole zbirali na parkirišču kranjskega hotela Krajina, v katerem prav v tem trenutku ustanavljajo novo stranko, že 7. na levici. Verjamem, je po zavezništvu Bratuškove in stranki Mira Cerarja 3. nova stranka v zadnjih 5 dneh. In Teja Čigav je zdaj verjamem, ali drži, da so Šoltesu na evropskih volitvah pomagali študentski funkcionarji, zdaj pa jim mora vračati uslugo. Torej, pred nekaj minutami sem govorila z Igorjem Šoltesom, on sata namigoval. Zavrač, so pa res vse glasnejše govorice, da se znotraj ekipe Igorja Šoltesa dogaja marsikaj. Neuradno smo izvedeli, da Šoltesu samemu niti ne bi uspelo zbrati dovolj podpisov za evropske volitve in pri tem naj bi mu pomagali prav nekdanji poklicni politiki študentske organizacije, ki naj bi bili povezani s številnimi finančnimi aferami. Glavni igralec Uroš Novak, tako Šoltes naj ne bi imel niti izbere ali ustanoviti stranko ali ne, preprosto jo je moral, pa poglejmo izjavo. Ne drži, glede na to, da pravzaprav se vedno ustvarja neka slika o nekih ozadjih, o nekih stricih, se očitno tudi v tem našem primeru in lahko zagotovim, da nam nihče ni ugrabil in vzel stranke. Zanimivo, Igor Šoltes naj kljub 3. mestu na eurovolitvah sploh ne bi kandidiral na volitvah za državni zbor. Teja, kaj bo ponudil namesto tega in še, ali se res odmika od premijerke Bratuškove in nagiba k Dejanu Židanu? Torej, Šoltes bi se za razliko od Cerarja povezoval pred volitvami s socialnimi demokrati, jutri jim bo ponudil celo možno skupne kandidatne liste, na kateri pa njega res ne bo. Tako je povezovanje za Alenko Bratušek očitno padlo v vodo. Edino vprašanje, ki se sedaj odpira, je, ali bo Dejan Židan to njegovo ponudbo sploh sprejel. Šoltes pa menda sam niti ne bi bil sposoben zbrati teh 88 kandidatov, kolikor jih je za nastop na državnozborskih volitvah sploh potrebnih. No, s tem, da sam ne nastopa kot kandidat, pa naj bi si Šoltes še vedno puščal odprta vrata za evropskega komisarja. Res je, seveda, da se jutri dobim z gospodom Židanom in o tem bo potem bolj konkretno spregovorim. Končno besedo pri tem, seveda, bodo imeli pa organi strank. Sistem, da ne boste na kandidatni listi puščate odprta vrata za komisarja morda? No, to nima nobene povezave. Govorimo o tem, da so pač evropske volitve, oziroma da so tisto, kar se dogaja v parlamentu, se dogaja zdaj praktično čez nekaj tednov in dejstvo je, da seveda izvolitev v
v Evropski parlament nedvomno pomeni tudi ustrezno obveznost in pa seveda odgovornost. Hvala.